No, prihajam iz Vrhnike, rojena sem v Blatnem Brezovci, pri revnih starših. Ko sem bila otrok, je mama zmeraj rekla, pedna daljinca po celež, ali si pa trpot zdaj na noho, na kolena ali na prstek, so bile vse potovčeni, smo bili bosi, ker je bil makadam. No, prodajala sem v Ljubljani na tržnici 29 let, dobrih 29 let. No, ta knjiga je potem nastajala kar 4 leta. Zapiske sem spravljala in sem kupila računalnik, ampak jasno je, za računalnik sem mogla pa delati simbiozo in tam sem se učila računalništvo. To mi je prineslo do tega ali pa pripravilo do tega, da sem jaz začela knjigo pisati pri 76 letih. No, ta knjiga vsebuje 101 zelišče za ljudi in živali. Na vsaki strani je zelišče v sliki in opis zelišča. Kje raste, kako se uporablja, zakaj se uporablja in kdaj se to uporablja. Pri vsaki je napisano tudi, kako se pripravljajo macerati, sirupi, tinkture, pa kako se potem to uživa. Ne? Potem je notri tudi napisano, kako se etanol, 96% etanol reči. Od zadaj pa so pa recepti, te recepti pa vsebojejo. Recepti za ledvice, za mehur, za prebavni trakt, se pravi želodec, žolč in jetra. Potem so ginekološke težave, kako se ginekološke težave zdravi, kako se zdravi ljudje, otroke, ki močijo posteljo. Potem, kako se odpravijo žolčni kamni in ledvični kamni, kako se opravljajo. Vse to je v tej knjigi najdete, odzadaj veliko receptov. Skratka, ta knjiga je namenjena vsem, od tistih, ko začne slikce gledati in potem do 100 in ga leta naprej. Vse knjiga ima 101 rastlina, vse je opisano zraven. Sen Terezija Nikolčić.